kratek video, kako ogret, raztegniti, pripraviti spodnji del telesa, se pravi od hrbta navzdol, za kakšen šprinterski trening ali pa za skoke, za težke počepe. Vaje sem si sposodil od vrhunskega trenerja Joea DeFranca. Ne bom rekel, da sem zadevo nadgradil, sem pa prilagodil svojim potrebam, željam mojih športnikom pa opreme. Tako da, potrebovali bomo valček pa žogico za začetek, tako da malo sprostimo in inhibiramo tiste kritične mišične skupine, ki nas najbolj omejujejo pri tem gibanju, pri velikih obsegih giba. Potem bomo šli pa še nekih 7-8 vaj skozi, da vidimo, kako boke čim bolj razgibati. Začetek bomo rabili valček. Po valčku si bomo radili iliotibialni trakt, nekih 10 ponovitev, ni treba delati zelo počas. Važno, da zadaneš tiste najbolj boleče točke, gremo hitro čez njih. Mogoče gre samo za občutek olajšanja, mogoče celo malo pomaga. Zdaj, dokazanje je, da prav velik z valčkom ne moramo narediti, kaj so napetosti velike, samo če imamo pa občutek, da smo se neke napetosti mečki malo znebili, pa tudi pomaga. Se pravi, naredimo 10 ponovitev v vsaki nogi, jaz bom naredil grobe, da ne bom bolj okrog hodil. Tako da, tukaj lahko napetost malo zmanjšaš, če imaš nogo na tleh, oziroma lahko kar z obema nogama takole se povalčkaš. Potem druga vaja, so pa adduktori. Valjče se postavimo na nekih 45 stopin, glede na telo, mogoče se pomečka več. In gremo lepo po notranji strani stegna, sploh tale del pri kolenu, vastus medialis, tole mišico v obliki solzice, je lahko zategnena, lahko gremo čist do dima gor, lahko pa malo še nogo premikamo, če kje najdemo večjo napetost in isto naredimo nekih 10 ponovitev, prav tako vsako nogo, še da nekaj počez, spravi pod kotom in lepo celo dolžino mišice, tam, kjer je malenkost bolj zategnena, lahko mogoče malo obrnemo, imamo še malo mobilnih vaj zraven, ampak načeloma je tole dovolj. Valčimo na stran, vzamemo lakros žogico, lahko bi tudi z valčem delali, ampak žogica pride veliko bolj globoko, postavimo si jo pod rit, če nasedemo desno ritnico, damo desno nogo k sebi. Pravi, desen leže na levo koleno in lepo iščemo točke, ki so zategnene. Vidite, da žogica pride kar globok. Tle sta dve mišici, se pravi gluteus, praktično vsi tri gluteusi in je stegovalka in rotatorka in pa piriformis. Lepo narediš, najdeš nekih 30 sekund, lahko iščeš 30 do 60 sekund. In spet naredimo obe nogi, se pravi, ko lansiramo levo ritnico, si damo žogico pod levo rit in levo gležen na desno koleno in iščemo točke, ki so najbolj boleče, na njih lahko večkrat ustrajamo, se malo pozivamo levo desno, se pravi nekih 30 do 60 sekund, probamo čim bolj globoko noter prijeti v mišico, včasih se moram nagniti bolj na stran, in nekateri boste začutili bolj globoko noter, nekateri bolj na zunanji strani kolka, to boste že pogruntali, se pravi tam, kjer najbolj boli, ostaneš večkrat več časa. Ok. To pravi, žogica, seveda to traje malo dlje. Pogremo pa vaje, ki nam bojo najbolj pomagale. Se pravi, najprej bomo probali odpreti kolke. Sam ti ga pomagaj obijem. Takole. Za začetek gremo, ena noga ostane gor in samo drugo nogo pripelješ dol. Lepo počasi gremo, 5 ponovitev lahko naredimo na vsako stran, se pravi, lepo probaš obe nogi prepelja dol. Lahko se više gor usedeš, mečkaj odvisno od gibljivosti, ki imamo v kolkih. Se pravi, 5 ponovitev lahko na vsako nogo in potem začnemo oba boka, obe koleni dol, tako da medenica lepo rotira po tleh, se premika, verjetno paste, da nam tole stran bolj zategneno, tako da lahko damo mečkaj več podarka. In potem, ko to naredimo, se lahko še odrežemo na hrbet in gremo lepo, probamo obe koleni dol pritisen, nekateri bo to lažje naredil, jaz sem s tem malo težave. Se pravi, probamo prideti čim nižje dol s koleni. Druga vaja, ležiš na hrbtu, roke paš v strani, noge so skrčene,
ko kolena vržemo v desno stran, pogledamo v levo, se pravi v levo in potem v desno. Ko gremo pisavc in spet naredimo 10 ponovitev v vsako stran. Potem, ko smo bolj ugreti, lahko delamo več na hitrej. Če pa čutimo, da moramo kje zadržati, lahko pa več tudi zadržimo. Probamo se izogibati statičnega strečinga. Potem pozicija 90-90. Probamo iti 90 stopinj v kolko, v koleno, sprede isto. Probamo se okvariti s popkom nad sprednjo nogo. Nagneš se lepo fino naprej, kolikor gre in potem po drugi poti prideš nazaj, se pravi, nočeš aktivirati tiste mišice, kar pomeni zraven hrbtom čim dlje, kolikor gre, upogneš, pa vrneš nazaj. In probaš spet, čim bolj se podaljšaš naprej, upogneš, prideš nazaj. Zraven hrbtom čim bolj naprej in odrineš nazaj. Potem pa lahko razteg povečamo, se obračamo v stran, in seveda ponovimo do drugo stran, se pravi, najprej se lepo poravnamo, obrnemo direkt na stegnenico, z ravnim hrbtom greš naprej, do skrajne lege, glavo gor, vrneš nazaj. In potem v skrajni točki lahko spet nekaj še raztegnemo hrbet, super. Potem ena vaja, z njo malenkost, spet spremenil, nadgradil, mogoče da je to nekaj bolj zanimivo, je preval nazaj, oziroma pol preval nazaj, pa razteg naprej z raztegnenimi nogami. Jaz sem to naredil tako v različnih pozicijah, se pravi pet različnih pozicij, čist bolj za dinamike vaje, se pravi, lahko gremo, se primemo za noge, vržeš noge nazaj in greš naprej s stegnenim nogam, pa se raztegneš, kolikor gre. Še nazaj, noge narazen, kolikor gre naprej, spet noge nazaj, kemi noge naprej, noge nazaj, drugi noge naprej, noge nazaj in v metuljčka. To je en krog, probamo narediti tri take kroge, se pravi nekih 15 ponovitev, še enkrat, noge nazaj, naravnost, naprej, noge nazaj, noge narazen, v sredino, eni nogi, drugi nogi in v metuljčka. Po potrebi naredimo še en tak krog, ampak načeloma v dveh krogih 10 ponovitev, boste že kar dobro razčutili razteg v spodnem delu hrbta, pa zadnja loža. Potem naslednja vaja, rocking frog, se reče po angleško, se pravi priprava na počep. Cilj je, da imamo težo tlele na notranji strani kolen, pa stopala so na tleh. Ja? Mečka čudna pozicija, lahko zgledam, ampak vaja je pa zelo koristna, čutili boste lepo razteg visok gor v abduktorjih, se pravi, predvsej zategnjene mišice, sploh pri kakšnih igralcih hokeja, pa nasploh fantje, smo tukaj brez zategnjeni. Se pravi, greš na komovce, stisneš trebuh in lepo se zibaš nazaj. Spet nekih 10 do 15 ponovitev, probaš čim bolj zravnim hrbtom, kolena lepo široko in se zibaš naprej pa nazaj. 10 do 15 ponovitev, potem pa lahko tudi več na levo desno, se dvigneš gor, tam, kjer rabiš več raztega, prideš čim niže nazaj bolj. Ok. Se pravi, malo odpremo primikavke, noge k telesu. Potem imamo tale varianta, dinamična varianta fire hydrant, se pravi, najdemo neutralno pozicijo v telesu in začnemo risati kroge. Pazimo, da noge ne stegujemo. Peto probamo imeti skozi čim bolj prelimano kriti. Ja? In rišiš kroge, probaš vsakeč narediti čim večji krog, naredimo 10 krogov v eno, pa 10 krogov v drugo stran. Probamo več čas držati medenico, čim bolj na
stalni poziciji, čim manj da je premikanje ali pa prstem ali pa v hrbtnem delu. Se pravi, lahko priješ čim bolj neutralno pozicijo, stisneš trebuh, nogo pokrčeš, začneš risati kroge, vsak krog probaš malo večji narisati, naredimo nekih 10 ponovitev v eno, pa 10 ponovitev v drugo stran. In imamo že kar lepo fino razvigane kolke, potem imamo počasno varianto klajmerjev, se pravi, kjer bo bolj poudarek na raztegovanju, kot na dvigovanju pulza. Se pravi, klajmer poznamo, nogo daš spredaj, zadnja noga je stegnjena, pustiš boka nizko dol in zamenjaš. In zamenjaš, in lahko vsakeč boke dol porinaš in zamenjaš. Vidite, da vaje postajajo vse bolj dinamične. Potem iz te vaje, se pravi, stopiš na celo stopalo, lahko nadaljujemo v razteg, pa dodamo še odpiranje na vzgor, čim niže prideš dol, pa lepo odpreš, skočiš, čim niže prideš dol, odpreš, čim niže dol. Ja. Potem naslednja vaja, kjer še bolj odpiramo tele hip fleksorje, se pravi, iliakus, psoas, bomo čim bolj raztegati in tudi zaktivirati. To bomo šli skozi dve različni vaji. Prva bo lepo na dokaj iztegnjeno koleno, pa bomo pa koleno še upognem. Začnemo. Martje na tleh, koleno na tleh, nasprotna noga je spredaj. Kar pazno je, stisnemo medenico, se pravi, če je desna noga zadaj, desno ritmico stisnemo, zato da se medenica poravna, da nismo upogneni, da nismo nagnjeni naprej, da ni medenica zasukana. Stisneš medenico, postaviš se na ravnost. Dvigneš roko nad glavo in se lahko mečka nagneš v stran. Potem pa poriniš cel trup naprej, stisneš nit, cel trup naprej. Takoj se začuti razteg, roka je nad glavo, nagnemo se v stran. Poriniš naprej, nagneš se v stran. Poriniš naprej, nagneš se v stran. Nekih pet takih ponovitev naredimo, primemo zadaj nogo, če gre, roka nad glavo, če ne, samo da iztisnem trup in se s celim telesom lepo nagibaš naprej. Nagibaš naprej. Se pravi, raztegla smo hip fleksor in kvadro z eno vajo. Ponovimo še na drugo stran. Stisneš rit, roka nad glavo, poriniš naprej, se nagneš v stran. Poriniš naprej, nagneš v stran. To naredimo pet takih ponovitev. Ko končaš, se primaš, in se fino lepo nagneš naprej. Se pravi, stegnemo še kvadro. Zadnja izmed teh vaj, ki jih naredimo, vaj je seveda še več, ampak to je pač nek nabor, ki sem jih jaz zbral, je kozak učep, se pravi, greš lepo v raz korak, paziš, da sta nogi mečkan na ven obrneni, obe peti sta ves čas na tleh, prsti na nogi, da se stegne, se lahko obrne na vzgor. Za začetek se lahko dvigneš, spustiš, dol, potem ko ratuješ boljši, lahko samo drsiš iz leve na desno, probaš čim bolj ravnim hrbtom odpirati levo-desno. Ok? Evo, to so bile te vaje. Tole, če naredite vsak dan take vaje, bolečine v hrbtu bo izginile, pa mer boste velik, boljši občutek premikanja, velik večji range of motion, se pravi močni gibov, v katerem boste lahko delali, se pravi, temu sledi potem boljši performance, boste hitrejši, močnejši, bolj eksplozivni, pa bolj varni pred kakšnimi poškodbami. Upam, da vam je všeč.